Zakaj je kraj brez velike reke, brez naravnega pristanišča in z omejenimi obdelovalnimi površinami postal eno najpomembnejših mest na svetu? Odgovor se ni začel s kraljem, templjem ali veliko vojsko. Vse se je začelo z vodo. To je Jeruzalem, staro mesto, ki leži visoko in na skalnatem območju Judejskih gora. Nahaja se med Sredozemskim morjem in Mrtvim morjem. Ni kot druga starodavna mesta, ki jih najdemo blizu velikih rek ali obale. Toda tukaj je nekaj, kar je bilo izjemno pomembno za prve prebivalce. In to je izvir Gihon. To je naravni izvir, ki zagotavlja svežo vodo na suhem območju. V času, ko še ni bilo sodobnih cevi, vodnih rezervoarjev ali strojev za shranjevanje vode, je bil izvir izjemno pomemben. Lahko je bil razlog, zakaj je celotna skupnost preživela ali propadla. Okoli leta 3500 prezananejter Štita, nekateri ljudje so se začeli naseljevati na delu skalnatega hriba blizu izvira. O njih vemo zelo malo, saj niso pustili nobenih zapisov ali velikih stavb, ki bi jasno povedale, kdo so bili. Arheologi so našli le sledi preprostih naselbin in prvi, ki so tu živeli, so bili Kanaančani. To pomeni, je bilo to območje naseljeno že dolgo, preden je Jeruzalem postal središče religije, politike in vojn. Najprej je bilo tukaj postavljeno majhno naselje, ker je bilo tukaj mogoče dobiti vodo. Ko se je število prebivalcev povečevalo, se je kraj postopoma širil. Zgradili so hiše, skladišča za hrano in obrambne strukture, ki bi ščitile njihovo skupnost. Toda najpomembnejše, kar so morali varovati, je bil izvir Gihon. V starih časih ni bilo dovolj, da je imelo mesto vodo. Prav tako so morali zagotoviti, da sovražniki ne bi mogli prevzeti ali prekiniti dostopa do vode. Če bi sovražnik nadzoroval izvir, bi lahko celotno mesto ostalo brez vode in bilo prisiljeno k predaji. Zaradi tega so v času Kananancev okoli izvira Gihon zgradili velike zidove in druge obrambe. Uporabili so težke kamne, da bi zaščitili izvir in ljudi, ki so živeli v njegovi bližini. To kaže, da je bilo mesto Jeruzalem, čeprav je bilo takrat še majhno, že pomembno braniti. Niso varovali le hiš in premoženja. Varovali so tudi vir svojega življenja. Jeruzalem je bil znotraj regije imenovane Kanaan in poleg Jeruzalema so bila znotraj Kanaana tudi palestinska ozemlja, Libanon, Jordanija in Sirija. Pravzaprav je v tej regiji v preteklosti živelo veliko starodavnih skupin. Med njimi so bili tudi Kanaančani. Prav tako ni bil en sam kralj, ki bi vladal celotnemu Kanaanu. Namesto tega je bil Kanaan razdeljen na številna ločena mesta. Vsako mesto je imelo svojega voditelja, lastno vojsko in svojo vlado. Mesta so med seboj trgovala in sklepala zavezništva za zaščito, včasih pa so se tudi bojevala zaradi zemlje, vode in moči. Ker je bil Jeruzalem majhen in obdan z močnejšimi mesti ter silami, je moral poiskati zaveznika v mogočni državi, da bi se zaščitil. In ta država je bila Egipt. Okoli 14. stoletja Persenatogo Štito, Jeruzalem in druga mesta v Kanaanu so bila pod močnim vplivom Egipta. To se je res zgodilo, saj so to našli v starodavnih dokumentih, imenovanih amarnska pisma. Amarnska pisma so sporočila, zapisana na glinenih tablicah. Ta sporočila so poslali voditelji različnih mest v Kanaanu faraonu Egipta. Eno od pisem je poslal voditelj Jeruzalema. V tem sporočilu prosi faraona za vojaško pomoč, ker je njegovo mesto ogroženo. To kaže, da Jeruzalem ni bil miren niti v starih časih. Obstajale so lokalne skupine in sosednja mesta, ki so se borile za zemljo in oblast. V tistem času Jeruzalem še ni bil središče treh velikih religij. To še ni bilo mogočno glavno mesto, kot ga bomo poznali v prihodnosti. Bil je le majhno mesto. Mesto z močno obrambo, pomembnim izvirom in voditeljem, ki se je zanašal na pomoč Egipta. Poleg tega pa v starodavnih dokumentih Jeruzalem imenujejo Urusalim ali Urušalim. Po mnenju nekaterih zgodovinarjev to ime morda izvira iz besede Šalem, ki je bilo ime starodavnega kananskega boga. Kasneje pa se je beseda Šalem povezovala s pomenom celovitosti, varnosti in miru. Ta beseda je tudi podobna hebrejski besedi šalom in arabski salam, ki obe pomenita mir. Vendar pa je, nasprotno od pomena njenega imena, Jeruzalem večkrat postal središče spopadov in bojev za oblast. V naslednjih tisočletjih bodo sem prihajali kralji, preroki, duhovniki, vojaki, cesarji in osvajalci. Gradili bodo templje, rušili zidove in se znova borili za nadzor nad mestom.
Voditelji se bodo menjavali, kraljestva bodo padala, a Jeruzalem bo ostal. In majhna skupnost, ki se je začela blizu izvira, bo postopoma postala sveto mesto za judovstvo Krščanstvo. in islam. 3 vere, ki so močno vplivali na zgodovino sveta. In zdaj vrnimo se nazaj. Ko je moč Egipta v Kanaanu oslabela, je Jeruzalem prešel pod nadzor Jebusejcev. Bili so starodavna skupina, ki je pripadala ljudem, ki so živeli v Kanaanu. In okoli leta 1014 Prišel je voditelj, ki bo spremenil vlogo Jeruzalema. To je bil David. Po hebrejski Bibliji, David je bil nekdanji pastir iz Betlehema, ki je postal bojevnik in kasneje kralj. Potem, ko je združil izraelska plemena, Zavzel je Jeruzalem od Jebusejcev. Kralj David je izbral Jeruzalem za prestolnico, ker ni pripadal nobenemu velikemu izraelskemu plemenu. To pomeni, da to ni bilo nekdanje središče samo enega plemena. Zato so ga druga plemena lažje sprejela kot prestolnico njihovega združenega kraljestva. Osvojeni del Jeruzalema so poimenovali Davidovo mesto. Tukaj je David postavil svojo vlado. Iz majhnega mesta Kananov in Jebusejcev je Jeruzalem postal središče moči. Vendar ni bila politika edini razlog, zakaj je mesto postalo pomembno. David je v Jeruzalem prinesel tudi skrinjo zaveze. Po hebrejski Bibliji to je bila sveta skrinja, povezana z zavezo med Bogom in Izraelci. Pravi se, da so bili v njej kamniti tabli z božjimi zapovedmi. Ker je bila skrinja zaveze zdaj v Jeruzalemu, je mesto postalo tudi središče čaščenja. David si je želel zgraditi stalni tempelj zanjo. Toda po zgodbi v Bibliji ni bil tisti, ki je zgradil tempelj. Ta naloga je pripadla njegovemu sinu Salomonu. Salomon je postal kralj okoli 10. stoletja Perezeka Najraše Studeta. V času njegove vladavine naj bi bil prvi tempelj zgrajen na visokem delu Jeruzalema, ki bo kasneje znan kot Tempeljska gora. Pomembno je pojasniti, da večina podrobnih zgodb o Davidu, Salomonu in prvem templju izhaja iz hebrejske Biblije. Obstajajo arheološki dokazi, ki kažejo, da je v tistem času v Jeruzalemu obstajalo mesto in organizirano kraljestvo. Vendar zgodovinarji še vedno preučujejo obseg in resnično moč kraljestva Davida in Salomona. Po knjigi kraljev je bil v templju uporabljen cedrov les iz Libanona in kamni, ki so bili pripravljeni že pred dostavo na gradbišče. Zato pravijo, da med samo gradnjo glavne stavbe ni bilo treba uporabljati težkih kladiv in dlet. V najnotranjšem delu templja je bila soba, imenovana Svetinja svetih. To je bil najsvetejši del stavbe. Po judovski tradiciji samo veliki duhovnik lahko vstopi tja in to stori le na poseben dan vsako leto. Zaradi tega templja Jeruzalem ni postal le prestolnica kraljestva, postal je tudi središče vere Izraelcev. Toda enotnost kraljestva ni trajala dolgo. Po smrti Salomona prišlo je do hudega spora glede vodstva in težkih obveznosti državljanov. Zaradi tega se je kraljestvo razdelilo. Plemna na severu so oblikovala kraljestvo Izrael. Jeruzalem in južni del dežele sta postala kraljestvo Juda. Jeruzalem je ostal prestolnica Jude. Vendar je to kraljestvo oslabelo. Obkrožale so ga močnejše države, ki so želele nadzorovati dežele in trgovske poti v regiji. V naslednjih stoletjih so Jeruzalem večkrat napadli in ga prisilili plačevati davek. Ko je sosednje cesarstvo postalo močnejše, so morali kralji Jude izbrati, ali se bodo borili ali pa se podredili, da bi rešili mesto. Ena največjih nevarnosti je prišla v času kralja Ezekija. Kralj Ezekija je bil kralj kraljestva Juda, katerega prestolnica je bila Jeruzalem. Proti koncu 8. stoletja prešeno nešteštivato hitro je naraščala moč. Asirsko cesarstvo se je širilo. To je bila ena najmočnejših in najbolj strašljivih vojaških sil v starem veku. Uničevalo je kraljestva, ki so zavračala poslušnost ali plačilo davka. Asirija je že osvojila severno kraljestvo Izrael. Mnogi njegovi prebivalci so bili ubiti, izgnani ali preseljeni v druge dele imperija. Hezekija je vedel, da bi lahko bil Jeruzalem naslednji. Zato je utrdil mestno obzidje in uredil oskrbo mesta z vodo. S tem je povezan starodavni rov, ki se danes imenuje Hezekijev predor ali Siloamski predor. Predor je dolg več kot 500 metrov in je izkopan pod trdim apnencem. Ta predor vodi vodo iz izvira Gihon do Siloamskega bazena znotraj zaščitenega dela mesta. To je izjemno pomembno v času obleganja. Tudi če sovražnik obkoli Jeruzalem, ljudje znotraj še vedno imajo vir vode.
Pravi se tudi, da so v predoru našli starodaven napis, ki opisuje, kako sta dve skupini kopali iz različnih smeri, dokler se nista srečali pod zemljo. Vendar pa raziskovalci še vedno razpravljajo o tem, kdaj točno so začeli graditi predor in ali je bila grožnja Asirije res glavni razlog za njegovo izgradnjo. Leta 701 pred Nester Štito, asirski kralj Senaherib napadel Judo in zavzel številna njena utrjena mesta. Njegova vojska je prispela do Jeruzalema, vendar jim ni uspelo zavzeti prestolnice. Razlage o tem, kaj se je zgodilo, se razlikujejo glede na starodavne zapise. Po hebrejski Bibliji Bog je rešil Jeruzalem. V svojem lastnem zapisu pa je Senaherib zapisal, da je Ezekija zaprl v Jeruzalemu in ga prisilil, da mu je plačal visok tribut. Vendar Senaherib tudi ni zapisal, da bi osvojil mesto. Ne glede na točen razlog, zakaj je bil Jeruzalem rešen pred Asirci. A to še ne pomeni, da je bil Jeruzalem zavedno varen. Po več kot stoletju Babilon je postal najmočnejše cesarstvo v regiji. Vodil ga je Nebukadnezar II. Leta 597 per našon štatura babilonska vojska je osvojila Jeruzalem. Kralja, uradnike, usposobljene delavce in nekatere najpomembnejše prebivalce Judeje so odpeljali v Babilon. Potem je Nebukadnezar postavil novega voditelja, ki naj bi mu sledil. Toda tudi ta kralj se je uprl. Zaradi tega se je babilonska vojska vrnila. Okoli leta 586 ali 587 per Ština, Jeruzalem je ponovno padel. Tempelj so zažgali, zidove porušili in še več prebivalcev Judeje odpeljali v Babilon. To je pomenilo konec kraljestva Judeje in obdobja prvega templja. Za izgnance niso izgubili le zemlje in domov, izgubili so tudi svojo prestolnico, kralja in tempelj, stvari, ki so dolgo časa bile središče njihove identitete. Toda tudi v tujini niso izgubili svoje vere in kulture. Še naprej so se zbirali, molili in ohranjali svoje tradicije. V tem času je njihova identiteta postala še pomembnejša. Njihovi zakoni, zgodbe in prepričanja so dobili večji pomen, saj niso več imeli templja, kamor bi lahko hodili. Po skoraj 50 letih nenadoma se je njihov položaj spremenil. Leta 539 pernajšnja štetova Kir Veliki iz Perzije je osvojil Babilon. Perzijska vlada je bila znana po tem, da je nekaterim skupinam, ki jih je Babilon izgnal, dala več svobode. Judom, ki so se želeli vrniti v Jeruzalem, je bilo to dovoljeno. Perzijska vlada je prav tako podprla ponovno gradnjo templjev in obnovo lokalnih tradicij v različnih delih imperija. Vendar vrnitev ni bila lahka. Jeruzalem je bil uničen. Le malo jih je prišlo nazaj v primerjavi s prejšnjim prebivalstvom in morali so začeti skoraj iz nič. Najprej so uredili kraj za čaščenje. Po številnih zamudah in nasprotovanjih drugih skupin, drugi tempelj je bil dokončan okoli leta 516 pred Nester Štitovem. Ni bil tako velik ali tako lep kot tempelj, ki je bil opisan v času Salomona, vendar je bil še vedno pomemben, saj so Judje ponovno dobili središče čaščenja. Kasneje so bili obnovljeni tudi jeruzalemski zidovi pod vodstvom Nehemija. Hiše, trgovina in običajno življenje so se postopoma vračali v mesto. Pod Perzijo je bil Jeruzalem le majhen del ogromnega imperija. Ni imel svojega mogočnega kralja, vendar je doživel daljše obdobje stabilnosti. Perzijska vladavina se je končala, ko je prišel Aleksander Veliki. Leta 332 pred Štatom njegova makedonska vojska je osvojila regijo. Ni jasnih sodobnih zapisov, ki bi opisovali veliko bitko v Jeruzalemu, zato je verjetno, da je mesto prišlo pod nadzor Aleksandra, hkrati s predajo drugih okoliških krajev. Aleksandrovo cesarstvo ni dolgo trajalo, saj je umrl leta 323 pred Štidom. Ker ni imel jasnega naslednika, ki bi lahko vodil celotno cesarstvo, so si njegovi generali začeli bojevati za osvojena ozemlja. Jeruzalem je najprej pripadal Ptolemajskemu kraljestvu s sedežem v Egiptu. Kasneje ga je prevzelo Seleukidsko cesarstvo s sedežem v Siriji. S spremembo vladarjev se je v regiji razširil tudi grški jezik. Izobraževanje, arhitektur, šport in način življenja. Širjenje te kulture se imenuje helenizacija. Nekatere judovske družine so sprejele nekatere dele grške kulture. Vendar pa so bili tudi taki, ki so verjeli, da bi lahko izgubili svojo vero in tradicijo, če bi ta vpliv postal premočan. Napetosti so se zaostrile v času Antioha IV., kralja Seleukidskega cesarstva. V 2. stoletju pred Štito prišlo je do spora znotraj judovske skupnosti in vmešavanja Seleukidske vlade v vodenje templja. Ko so se nemiri stopnjevali, so prepovedali nekatere judovske verske prakse. Po starodavnih judovskih zapisih, tempelj je bil tudi oskrunjen in uporabljen za čaščenje, povezano z grško religijo. Za judovsko ljudstvo
Je to neposredno oskrunjenje najsvetejšega kraja njihove vere. Zaradi tega se je začela makabejska vstaja. Vodila jo je duhovniška družina, v kateri sta bila tudi Juda Makabejec in njegovi bratje. Namesto da bi se takoj spopadli z veliko selevkitsko vojsko v odprtem boju, so uporabili hitre napade in znanje. V gorah leta 164 pred Natinko Štitimu uporniki so ponovno zavzeli Jeruzalem in ponovno posvetili tempelj judovskemu bogoslužju. Ta posvetitev je izvor praznovanja Hanuka. Iz tega upora je nastala Hasmonejska dinastija. Njihov nadzor se je postopoma širil, dokler Jeruzalem ni ponovno dobil svojo judovsko vlado. Toda sčasoma je vladarska družina začela tekmovati za prestol. Dve sprti strani sta poiskali pomoč nove supersile v regiji, Rima. Leta 63 prenagon štat. V Jeruzalem je prispel rimski general Pompej. Namesto da bi preprosto rešil spor, je oblegal mesto in vstopil v tempelj. Pompej je vstopil tudi v svetišče svetih, kraj, kamor ni smel kar vsak. Ničesar ni vzel tam, vendar je bilo sporočilo njegovega dejanja jasno. Jeruzalem ni imel več prave svobode. Zdaj je bil pod oblastjo Rima. Judeje ni vedno neposredno vodil rimski uradnik. Rim je uporabljal lokalne kralje, ki so jim bili zvesti. Najbolj znan med njimi je bil Herod Veliki. Herod je postal kralj leta 37 prvi danesta Štitada. Ohranil je svojo oblast, ker je znal ravnati z Rimom. Bil pa je tudi krut vladar in je dal ubiti celo nekatere člane svoje lastne družine, če je menil, da ogrožajo njegov prestol. Kljub temu je bil eden največjih graditeljev v zgodovini Jeruzalema. Razširil je tempeljski grič z izgradnjo ogromne ploščadi, ki so jo podpirali oporni zidovi. Prav tako je povečal in polepšal drugi tempelj, tako da je postal ena najbolj občudovanih in najpomembnejših stavb v regiji. Del zahodnega opornega zidu tempeljskega griča je ohranjen vse do danes. Imenuje se Zahodni zid in je eno najsvetejših krajev za judovsko ljudstvo. To ni pravzaprav zid templja, ampak del velikega podpornega zidu, ki je bil zgrajen v času prenove. V času Heroda, ko je bila dežela pod nadzorom Rima in jo je vodila Herodova družina, se je v bližnjem Betlehemu rodil Jezus. Ko je Jezus odraščal, šel je v Jeruzalem in učil okoli templja. Tja je prišel v času Pashe, ko je na tisoče judovskih romarjev prihajalo v mesto. Ker je bil Rim zelo občutljiv na morebitne upore, je bila varnost vedno zelo stroga ob takšnih velikih zborovanjih. Jezusa so aretirali in ga odpeljali k rimskemu guvernerju Ponciju Pilatu. Obsodili so ga na križanje zunaj mesta, na kraju, ki ga evangeliji imenujejo Golgota. Križanje Jezusa pod Poncijem Pilatom večina zgodovinarjev sprejema kot resničen dogodek. Za njegove sledilce pa je po 3 dneh vstal od mrtvih. Vstajenje je stvar vere, vendar so bili učinki dogodkov v Jeruzalemu očitni. Iz majhne skupine Jezusovih sledilcev se je krščanstvo razširilo v različne dele rimskega imperija in kasneje po vsem svetu. Medtem pa se je napetost med rimsko vlado in judovskim prebivalstvom v Judeji še naprej stopnjevala. Davki so bili visoki, nekateri uradniki so zlorabljali svoj položaj, veliko prebivalcev pa se je upiralo nadzoru tujega imperija. Leta 66 nešteto tako se je začel velik judovski upor proti Rimu. Na začetku so uporniki zmagali v nekaterih bitkah, vendar je Rim poslal večjo vojsko, da zatre upor. Leta 70 naštetoko je Tit vodil obleganje. V Jeruzalemu več mesecev je bilo mesto obkoljeno, zmanjkalo je hrane, razširila se je lakota in celo med različnimi judovskimi skupinami znotraj Jeruzalema so izbruhnili spopadi. Ko je rimska vojska vdrla v mesto, so zažgali in uničili drugi tempelj. Veliko ljudi je umrlo, bili so ujeti ali prodani v suženjstvo. Zgodovinar Jožef Flavij je zapisal, da je umrlo več kot 1 milijon ljudi, skoraj 100 000 pa jih je bilo ujetih. Vendar pa mnogi sodobni zgodovinarji menijo, da je število mrtvih, ki ga je navedel, pretirano visoko. Bolj verjetno je, da je v obleganju in povezanih spopadih umrlo več 10 000 ljudi. Tempelj po njegovem uničenju, leta 70 nešteto, ni bil nikoli več obnovljen, vendar se s tem ni končal boj med Rimom in judovskim prebivalstvom. Okoli leta 130 na Berštatom se je cesar Hadrian odločil, da bo Jeruzalem ponovno zgradil kot rimsko kolonijo. Poimenoval jo je Elija Capitolina in načrtoval, da bo postavil rimske templje in zgradbe. Hkrati se je okrepil strah, da bo judovska identiteta mesta popolnoma izbrisana. Leta 132 naše štetato začelo se je novo uporništvo pod vodstvom Simona bar Kohbe.
Ta upor je bil bolj organiziran in obsežnejši, kot je Rim pričakoval. Več let so uporniki nadzorovali nekatere dele Judeje in vzpostavili svojo začasno vlado. Toda Rim ni bil pripravljen izgubiti ozemlja. Poslali so veliko vojsko in začeli eno za drugo uničevati utrdbe in skrivališča upornikov. Ta bitka bo povzročila še eno veliko uničenje v Jeruzalemu in Judeji ter dokončno spremenila ime, podobo in ljudi, ki jim je bilo dovoljeno živeti v starodavnem mestu. Rim je premagal upor Simona bar Kogbe leta 135 na Taštento. Veliko Judov je umrlo, bilo ujetih ali izgnanih. Jeruzalem so spremenili v rimsko mesto in ga poimenovali Aelia Capitolina. Rim je prav tako spremenil ime Judeje in jo preimenoval v Sirijo Palestino. Po skoraj 200 letih je krščanstvo postalo močnejše v rimskem imperiju. Leta 313 našega štetja cesar Konstantin je kristjanom dovolil svobodno izpovedovanje vere. Njegova mati Helena je odšla v Jeruzalem in pokazala kraj, za katerega verjamejo, da je kraj križanja, pokopa in stajenja Jezusa. Tukaj so zgradili cerkev svetega groba, ki je še danes eno najsvetejših krajev za kristjane. Leta 614 našega štetja Perzejsko cesarstvo je napadlo Jeruzalem in veliko cerkva je bilo uničenih. Bizantinsko cesarstvo je ponovno zavzelo mesto, vendar njihova oblast ni trajala dolgo. Leta 638 našega štetja Jeruzalem je prišel pod muslimansko oblast v času kalifa Umarja. Po islamski tradiciji je Jeruzalem pomemben, ker je tu prerok Mohamed med svojim nočnim potovanjem vstopil v nebesa. Zaradi tega so konec 7. stoletja zgradili kupolo na skali in mošejo Al-Aqsa v istem kompleksu. Kraj, ki ga Judje imenujejo Tempelski grič, muslimani imenujejo Haram al-Šarif. To je najsvetejši kraj v judovstvu in eden najsvetejših krajev v islamu. V naslednjih stoletjih različne muslimanske dinastije so vladale v Jeruzalemu. Toda Leta 1099 našega štetja so ga zavzeli križarji iz Evrope. Ko so vstopili v mesto, so številne muslimane in Jude pobili ali izgnali. Jeruzalem so spremenili v krščansko kraljestvo, vendar to ni trajalo dolgo. Leta 1187 na Tirašto Saladin je ponovno zavzel mesto. Ni izvedel množičnega pobijanja. Mnogim kristjanom je dovolil oditi, Judom pa je ponovno dovolil vrnitev. Križarji so še poskušali ponovno zavzeti Jeruzalem, vendar so dokončno izgubili nadzor nad njim leta 1244 naštetana. Leta 1517 naštetana je Jeruzalem prešel pod Osmansko cesarstvo. V času Sulejmana Veličastnega so ponovno zgradili obzidje starega mesta. Večina zidov, ki jih danes vidimo v Jeruzalemu, izvira iz njegovega časa. Skoraj 400 let je mesto ostalo pod osmansko oblastjo. Ko je nastopilo 19. stoletje, se je povečalo število Judov, ki so se preselili v Palestino. Okrepil se je tudi cionizem, gibanje, ki si je prizadevalo za lastno državo, za Jude na njihovi zgodovinski zemlji. Toda za Arabce, ki so tam že dolgo živeli, je to povzročilo strah, da bodo izgubili svojo zemljo in moč. Med Prvo svetovno vojno je bilo Osmansko cesarstvo poraženo. Decembra 1917 je britanska vojska vstopila v Jeruzalem. Po vojni Velika Britanija je upravljala Palestino, toda se je napetost med judovsko in arabsko populacijo še povečala. Leta 1947 Združeni narodi so predlagali, da se Palestina razdeli na judovsko državo in arabsko državo, Jeruzalem pa naj bi postal mednarodno ozemlje. Glavni judovski voditelji so to sprejeli, arabski voditelji pa so to zavrnili. Maja 1948. Izrael je bil ustanovljen in začela se je vojna proti sosednjim arabskim državam. Po vojni je bil Jeruzalem razdeljen. Izrael je nadzoroval zahodni Jeruzalem. Jordanija je nadzorovala vzhodni Jeruzalem, vključno s starim mestom, zahodni zid, Tempelska gora in cerkev svetega groba. 19 let je bilo mesto razdeljeno z ograjo, zidom in bodečo žico. Junija 1967 je ponovno izbruhnila vojna. V 6-dnevni vojni je Izrael zavzel vzhodni Jeruzalem in celotno staro mesto. Od takrat Izrael obravnava celoten Jeruzalem kot svoje glavno mesto. Palestinci pa želijo, da bi bil vzhodni Jeruzalem glavno mesto njihove bodoče države. Velik del mednarodne skupnosti tega ne priznava kot trajno last Izraela. Do danes islamski vakuf vsakodnevno upravlja s kompleks Al-Aqsa, medtem ko Izrael nadzoruje varnost okoli njega. Vprašanje Jeruzalema je zelo težko rešiti, ker je sveto mesto za 3 velike religije.
Tam je zahodni zid za Jude. Tam je cerkev svetega groba za kristjane. In tam sta kupola na skali in mošeja Al-Aksa za muslimane. 3 religije svojo vero povezujejo z enim majhnim mestom, zato v Jeruzalemu je vsak zid, kamen ali del zemlje več kot le navaden kraj. Povezan je z vero, zgodovino in identiteto milijonov ljudi. Veliko imperijev je že osvojilo Jeruzalem. Toda vsi so propadli, samo Jeruzalem je ostal.